Nogometaši Domžal so že opravili zadnji trening pred prvo uradno tekmo v novi sezoni. V četrtek ob 20. bo v športnem parku Domžale gostoval andorski podprvak Lusitanos, ki je že prispel v Slovenijo. V domačem taboru prevzemajo vlogo favorita, a se po temeljiti analizi nasprotnika zavedajo, da je pred njimi zahtevna naloga. Strokovno vodstvo nam je predstavilo nasprotnika in lahko rečem, da z naše strani ne sme biti podcenjevanja. Tudi neko kvalitetno imajo čim prestiž, da igrajo, tako da moramo biti maksimalno resni in kot pravim, bez podcenjevanja. Kaj pravi analiza nasprotnika? Pravi, da je ekipa, ki bi rada se prikazala kot amaterska in turistična, na igrišču precej drugače zgleda. Tekmovalna, ponosna, željna bitke, željna uspeha in nekega presenetljivega uspeha, ki bi v njihovi zgodovini veliko pomenil. Mi enostavno tega ne smemo dovoliti in smo tudi to, na ta način se tudi pripravljali. Pred strokovnim vodstvom je težka izbira udarne enajsterice. Konkurenca v moštvu je izjemna, na voljo pa so vsi igralci z izjemo Amedeja Vetriha, ki mora odslužiti kazen prepovedi igranja na dveh evropskih tekmah. To je zagotovo izjemno težko, zahtevno delo, tudi čustveno delo, ker ti na koncu izberaš 11 fantov, ki začnejo, a zavedaš se, da je tukaj vsaj še mogoče 5 ali pa 10 fantov, ki si enako zaslužijo biti na igrišču, to je zelo, zelo zahtevno. Tudi pa odgovorno za tiste, ki bodo začeli, ker nosijo ne samo svojo igro na igrišče, ampak tudi ostale igralce, ki bi lahko stali na mesto njih. To odgovornost z njihove strani pričakujem. Dvakratni slovenski prvaki so na zadnjih dveh prijateljskih tekmah visoko premagali Radomlje in Slobodo iz Tuzle. Smo zadovoljni in smo malo okrepili samo zavest. Ne smemo se sprostiti zaradi tega. Vemo, da je ta tekma kot Evropska liga malo drugačna kot so pripravljalne in smo za to spremni. Ko gledamo igralce se strani, kako trenirajo in kako igrajo na tekmah, nam dajo neke pozitivne impulze, ampak to je pripravljalno obdobje, katero nas ne sme zavesti in ko se tekmovalna sezona začne in ko se stres tekmovanja pojavi, potem dobiš šele pravi izgled in zagotovo mi čakamo jutri z veliko željo, pričakujemo to tekmo, da se začne in da dejansko fanti pokažejo, kje smo, ampak opravili smo dobro delo in občutek je dober. Tekmo med Domžalami in Lusitanosom bo vodila sodniška četverica iz Azerbejdžana. Glavni delivec pravice bo šele 31-letni Orhan Mamadov, ki vlogo mednarodnega sodnika opravlja drugo sezono.